poezije v nemščini, ampak prevladovala pa je slovenščina. In imel je prijatelja, kateri je govoril in poznal 14 jezikov svetovnih in tudi zelo dobro je poznal poezijo. In on je bil tisti, ki mu je pomagal prevesti tako angleške kot nemške literate tistega časa, pa tudi ruske. In Prešeren je pač nekaj tudi po navodilih svojega prijatelja, večinoma pa tako ali tako izpopolnil poezijo, katera je dan danes, pa že v tistem času so nam torej evropski narodi dali veljavo, bila enakovredna in postala s Prešernovim torej pesnikovanjem enakovredna evropskim avtorjem. In vse posod, kjer je na primer Prešeren pustil svoje sledi, na primer po Avstriji, kjer je bil na študiju, in tako dalje, kjer je stanoval, si dan danes lahko spominske sobe, ki so jih torej ohranili tudi tuji narodi, ogledamo. To kaže na to, da je torej Prešeren tudi pri tujcih bil sprejet in je sprejet. Dan danes torej mu stroka seveda daje prvo ime med slovenskimi pesniki in verjetno še bo dolgo trajalo, da bi njegovo metriko ali karkoli drugega kdo izpopolnil. Seveda čas 19. stoletja se s 21. ne more primerjati, ampak ker smo začeli Zdravljico, Zdravljica je pravzaprav svetovna pesem. Vsak evropski narod, ki želi torej svoje svobode, ki si želi sosede za prijatelje, ki si želi miru v svetu, mu je lahko Zdravljica navdih in pesem, ki torej je res, da je slovenska himna, nam marsikateri narod danes zavida tudi njeno besedilo, kar je gotovo hvale vredno. Azurnih valov veletok, v sinje zelenih vodah plavajoči otok, jagra, mornarji, galebi, veljave, oči, kje so še? Kamor prisluhnem, harmonično mehki glasovi se pogovarjajo v nemem jeziku z rodovi, ki še nerojeni prožijo dušnim očem skladen pogled. Kamor pogledam, vetrovi se vežejo z brati, v dušah neznanci iskreno želijo spoznati bratske poti tujih ciljev, njih sonc in njih zvest, slast in bolest. Kamor prisluhnem, zaprta daljava odstira svoje bogatstva in kaže jih duši vse mira, kakor nenadna bi jasnost preklala temo, govori z njo. Kamor pogledam, povsodi preprežene niti, v vlaknih posameznih vozlih človeštva so skriti. Nitim začetka, ne konca ni, kakor prostranstva nadej nimajo mej. Kamor prisluhnem, v šesu se odzove brnenje, zgane se kri, v mrtvi snovi za polje življenje, dvigne v višave se, skloni prstenim svetlom slednji atom. Kamor pogledam, brezkrajno kraljevstvo se širi, v tisoč smeri se iz njega izstreljena tiri, vlaki vseh časov in krajev srečujejo v njem se in njihov izraz moj je obraz. Zapušena. Je za drugega dekleta zdaj ljubezen tvoja vneta. Jezik, ki lažniv obeta, jo peljati pred oltar, Bog te obvar. Da prisegel si obljubil, da boš mene samo ljubil, da ne boš ti druge snubil, niti v mislih več nikdar, Bog te obvar. Da srce, ki je gorelo le za te življenje celo, nikdar več ne bo veselo. Kaj je tebi tega mar? Bog te obvar. Bog obvar te zdaj in vedno, Bog obvar te z ljubco čedno, Bog me uro daj posledno, pred ko gresta pred oltar, Bog te obvar. You
A je blizu tista cesta, moraš vzeti me, ljubček moj, da pogledam tuja mesta, bom peljala se s teboj. Sam se po železni cesti, vozil bom od nas do nas, drugo ljubco v vsakem mesti, imel bom za kratek čas. se tebi ne zapiram, ne na Dunaj grade cest, Ti pa mene pusti zmiram, pekmo boljših na vsak prst. Večranice ste košate, so prijazne štajerke, te z dekletama bogate, Dunaj zal oblečene. Smo poštene mehranice, vsak slepaček ni za nas, mi pa hočemo biti ženice, ljubce ne za kratek čas. Vesi pa že te možičke, ki ne stopijo z volnice, zmerom prežene osličke, dolgočasne revčeke. Tebe slaba krotkim pticam vleče buza kljunski kos, veter dal boš 20-ticam, pricapljena nazaj boš bos. Jaz pa peljem se tje v Brno, snubit Judje kršene, bom pri ženju ženo črno, penezo namernike. Jaz pa iz domačih starcev si moža zvolila bom, imel bom kot skakavcev, mene varoval bo in dom. Žene jaz ne bom zapiral, bal ne bom se za njo nič, nje obresti bom pobiral, živel brez skrbi kot tič. Jaz pa hlače bom nosila, gospodar bom čez mošnjo, bom vabila